Žolo se daje, preskušao goste, Hajio kod Plonosel, nevado je i Draković brani. Odlično obramba Filipa Drakovića, res je da je to bilo iz velike razdalje, vendar pa v 14. minuti, pogledamo še enkrat, skoraj da 40 metrov je bilo to vrat Filipa Drakovića, ki je odlično posredo in ohranil svojo mrežo nedotaknjeno. Drugi kot Borisnik, obramba, toga za Rodriga za ime, Draković je svoj vrat ne želeli. Ali je bolo spletni, bomo malo videli. Dole stel Draković v rani. Še enkrat odlično Filip Draković. Šolič je preizkušal, pogledajmo še enkrat tale strele kakšnih. 15 metrov je bilo to odvrat, tam je že bil dobro postavljen park, ki pa do žoge ni prišel. Draković je bil za nastavljen. Zdalo biti nevadnic. Cipot je bil tisti, ki se je zadnji tako žoge pogledal dole. Še enkrat pristaj. Nevarno je zelo ta nevarniča. Filip še enkrat žoge. Brez težav in mirno lahko rečemo, da je žoliče. A sedaj stelo in še enkrat odlično vrati. Ja, tole so že obrambe, ki navdušujejo gledalce. Mislim sem že, da se je Filip Draković poškodoval se je. Tako kot je treba pogledamo. Še enkrat. Storiti na začetku srečanja. Zanesljivo ujeti žoga, tukaj je 21-letni. 2011. Nevadno je sedaj, Draković je še izvratni žogo pobral. Filip Draković je tokrat uspel žogo zadržati v svojih rokah. Nevadno je bilo. Tam je bil Kobakidze tisti, ki je
pravzaprav bil v kazenskem prostoru. Ozeta žoga, Damjan Bohar. On je tisti, ki je cipot. Nevadno je, tam pa je žoga. Naroči vratarja. Domačih Filipa Drakovića. Kje se je sedaj pobral odlični Filip Draković. Poglejmo še enkrat. Žoga kazenski prostor. Tam je bil nekoliko prenizek, tukaj je bilo. Kot kaže vse tako, kot je treba, še enkrat bomo videli tole. Ja, Draković je žogo zadržavac na ste. To je nevadno, Draković je žogo pobral. Vsaka žoga je nevadna, vsakšna žoga, ki gre v kazenski prostor. Drakovića sedaj pohvaljujemo tistega pravega, ki smo ga gledali v teh evropskih preizkušnjah. Za vstop. Če je poti v sanacijo, še ena podaja Draković je odreks. Che appoggia per Hernanes, tocco per Senatlulic, si fa parare il tiro dal solito Dragovic, oggi costretto agli straordinari. Lazio non sazia del 3-0, qui sombrero da parte di Candreva, Dragovic ci mette la pezza con la 17 nero. Premagati. Kopu vse težje. Izvrat Draković, zanesljivo zdaj. Filip Valenčič, da bi dosegal zadetek. Zdaj je tu. Lovrečič, ne razmišljajo, ki pa dela za Drakovića. In spet zdaj Filip Valenčič pri žogi. Še enkrat Vršič. Ni imel težav. Prvi poskus Vršiča je bil nevarnejši.
Valenčić, potem žoge ni uspel spraviti v mrežo. Ali izvrat Draković. Šit z volejem in Draković z lepo parado. Zapisali bomo še 77. minuto. Volje Vršiča. Medtem nova menjava. Tule poglejmo še v počasnem posledku. Poskus Dareta Vršiča, obramba Drakovića. V igro pa bo zdaj pri Muri. Vršič proti Omladiću. Omladić je v akciji in na koncu Draković. Pa zdaj Pešić, akcija v njem pješa trajala. Spet se je Draković dobro postavljal in čas. Zdaj nova akcija Olimpije, skoraj da avtogol. Spet Draković dobrat je obranil strel svojega igralca. Mislim, da bi to ni na konte. Jasmina Handanovića. Tole je že kombinacija gostujoče ekipe in odlična obramba Drakovića. Tokrat je streljal Dejan Mezga, še en strelj Štajercev, tokrat Trajkovski, potem ko se je prikradal v kazenski prostor. Novo odlične igre, še en poskus daleč. Mursko-soboški igralci, ki še vedno živijo evropske sanje, so tokrat tekmo začeli nekoliko slabo. Poskus Romana Bezjaka, ki je bil dobro, streljal je Živik, na koncu žoga izbita v kot. Tole pa je še izjemno obramba Drakovića. Najprej poskus Pajteta, pa več ali manj še igra na en gol. Najprej poskušal Bilali,
Mladi Makedonec Bila Lis je pripravio še jednu priložnost, tokrat je bio na pravom mjestu Draković i žogu uspio izbiti u kot. Celjani pa še naprej boljši u tem drugom polčasu, spet je bio na delu Roman Bezjak. Tole je priložnost, lepo si je pripravio, streli na koncu.